Spoštovani predsednik vlade, dr. Miro Cerar, spoštovana ministrica za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, dr. Anja Kopač Mrak, spoštovani minister za gospodarski razvoj in tehnologijo, gospod Zdravko Počivalšek, podpredsednik državnega zbora, gospod Primož Hainz, predsednik odbora za delo, družino, socialne zadeve in invalide, gospod Uroš Prikl, spoštovani predstavniki ministrstev, socialnih podjetij, zadrug, kreativnih industrij, organizacij, ki spodbujajo razvoj ekonomske demokracije, predstavniki podpornega okolja za socialna podjetja in zadruge, predstavniki izobraževalnih inštitucij, finančnega podpornega okolja za socialna podjetja in zadruge, predstavniki medijev in strokovne javnosti. Dobrodošli na posvetu o spodbujanju socialnega podjetništva, zadružništva, kreativnih industrij in ekonomske demokracije, kjer ga organizira kabinet predsednika vlade, v sodelovanju z ministrstvi in sektorjem socialne ekonomije. Za pozdravno besedo prosim predsednika vlade dr. Mira Cerarja. Hvala za besedo. Spoštovani visoki gosti, spoštovane ostale udeleženke in udeleženci tega posveta, veliko zadovoljstvo mi je, da lahko uvodoma nagovorim na tem, po moji ceni zelo pomembnem posvetu, ki pomeni začetek neke zgodbe, oziroma bom rekel nadaljevanje zgodbe,
ki se mora seveda nadgraditi v smeri, ki jo je začrtala tudi vlada v svoji koalicijski pogodbi in za katero si predvidevamo vsi prisotni, vsak na svoj način prizadevate. Vemo, da spremenljivi gospodarski in družbeni pogoji, demografski trendi in socialne razmere terjajo razvoj novih oblik ustvarjanja dodane vrednosti, še posebej na družbeno odgovornih temeljih. In prav tako vemo, da socialna podjetja podpirajo inovativnost in ustvarjalnost, razvijajo in udejanjajo inovativne storitve in proizvode, ki predstavljajo družbene inovacije in ustvarjajo nova delovna mesta za različne skupine prebivalstva v vseh okoljih. Ravno zato je vlada že v svoji koalicijski pogodbi kot enega od projektov, ki se nam zdi zelo pomemben, torej prioriteten, določila tudi projekt spodbujanja razvoja socialnega podjetništva, zadružništva in ekonomske demokracije. Danes smo tukaj zato, da se na tem posvetu pravzaprav vzpostavijo neki temelji za sodelovanje v tej smeri in s tem se tudi uradno začenja realizacija tega vladnega projekta, ki bo, upam, skupno, torej v sodelovanju vseh vas pripeljala do nadgradnje dosedanje strategije na tem področju, ki bo pripravila ustrezne podlage za pripravo sprememb zakonodaje tam, kjer je to potrebno in ki bo še posebej, upam, ustvarila neko medsebojno zaupanje in sodelovanje med vsemi prisotnimi, tako bi rekel, vladnimi predstavniki neposredno v obliki državnega sekretarja kot koordinatorja prisotnih ministrov in seveda vseh predstavnikov sektorjev za ekonomsko demokracijo. Kot veste, je namen tega posveta tudi ta, da se oblikuje posebna projektna skupina, ki bo zadolžena za realizacijo tega vladnega projekta, ki naj spodbuja socialno podjetništvo, zadružništvo in ekonomsko demokracijo in v kateri seveda bodo udeleženi vsi predstavniki vseh sektorjev ekonomske demokracije. To projektno skupino bo vodil moj državni sekretar, magister. Samo Tadej Slapnik. Toliko je danes vseh teh nazivov, se upravičujem Tadeju. Tadej Slapnik, ki je tudi sam, zato sem ga morda povišal, zelo, bi rekel, izkušen na tem področju, ima veliko znanja z področja socialnega podjetništva in sorodnih področji in zato sem mu zaupal to nalogo koordinacije. Seveda pa ste tu vsi deležniki enakopravni, enakovredni in jaz mislim, da vsak bo prispeval tisto, kar zmore in zna po najboljši volji. Mene bo naš državni sekretar o tem redno obveščal in lahko vam rečem, da imate pri tem mojo podporo, prepričal sem, da tudi podporo naših ministric in ministrov in jaz vam želim predvsem, da bi res vam uspelo to, kar sem uvodoma dejal, da bi vzpostavili v tem dialogu, v teh prvih razpravah neko medsebojno zaupanje. Naša družba potrebuje več tega. Zavedati se pa moramo, da noben projekt danes, skoraj noben zahteven projekt ni enostaven, ni lahek. To pa zato, ker smo pa vse vemo, se zapeljali v težko situacijo in zdaj izhod iz situacije ne more biti enostaven. Je pa nujen, vsi čutimo to veliko potrebo, da iz nje izidemo in jaz ravno vidim tudi v tem segmentu tega socialnega sodelovanja in spodbujanja teh torej oblik socialnega podjetništva, zadružništva in ostalega, neko dolgoročno perspektivo za Slovenijo. Slovenija ima tu tradicijo, Slovenija ima nekakšno, jaz bi rekel, tudi kolektivno mentaliteto, ki zna biti socialno, solidarnostno, delovno naravnano, samo prebuditi jo je treba vedno znova in če vam bo to uspelo, sem prepričan, da bomo tudi tu naredili velike korake naprej. Tako da želim vam uspešno delo, se zahvaljujem še enkrat za možnost, da sem vas uvodoma nagovoril in zdaj prepuščam seveda besedo vsem vam in najprej seveda kolegi državnemu sekretarju Tadeju Slapniku. Hvala lepa, gospod predsednik.
Predni vas upravičim, bi prosil, da ostanete še toliko z nami, da zbrane nagovorite in pozdravite tudi najprej ministrica za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, dr. Andreja Kopač Mrak. Izvolite. Dobar dan in lep pozdrav, nekatere izmed vas poznam. Veliko smo delali skupaj. Če se spomnimo, bi rekli, da smo 2011, veliko prepozno, pa vseeno 2011 imamo zakon o socialnem podjetništvu. Takrat je bilo pomembno, da smo vzpostavili zakonsko podlago. V teh letih smo pogotovili seveda, da zakonska podlaga nikakor ni zadosti za to, da bi lahko dovolj aktivno delovali na tem področju. Predvsem smo skupaj z vami ugotavljali, da je ključno povezovanje, da je ključen horizontalni pogled na to področje. Zato sem vesela, da je gospod Tadej Stabnik prevzel vlogo v kabinetu predsednika vlade, ker namreč socialno naslavljanje socialnega podjetništva, zadružništva, kreativnih industrij zgolj z pogleda enega ministrstva nikakor ni dovoljšo. In upam in predvsem želim se, da danes vsi tu sedimo, da to pomeni tudi medresorsko sodelovanje, povezovanje s ciljem, v bistvu z ciljem, da premaknemo stvari na tem področju. Premiki so vseeno bili narejeni, zakon kot podlaga, potem v naslednjih dveh letih, predvsem v letu 2013-2014, vseeno sprejeta strategija razvoja. Ni idealna, smo pa jasno postavili neke prioritetne usmeritve. Bil je sprejet program ukrepov. Program ukrepov vse to skupaj z vami, z Svetom za socialno podjetništvo kot ključnim organom in Ministrstvom za delo kot podpornikom. Mi smo seveda, če bom za to mizo je prav, da povemo tudi stvari, ki jih je treba povedati, da je program vključuje predvsem področje Ministrstva za delo, družino, socialnih zadev, Ministrstva za kmetijstvo in v bistveno manjšem obsegu področja drugih ministrstv. MGRT, torej Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, je v tem delno vključen in zato je bilo tudi poskus in upam, da se bo izkazalo kot pravilna odločitev, da se to področje seli iz pristojnosti Ministrstva za delo pod pristojnost MGRT. Zakaj? Ker gre v osnovi za podjetništvo, ki je osnovano na drugih temeljih, vendar gre za podjetništvo. In torej z tega vidika bo Ministrstvo za delo vsekakor še vedno zelo aktivno v nalogi, ki jo v osnovi ima, to je zaposlovanje ranljivih skupin v okviru socialnega podjetništva. Naše ministrstvo je vedno videlo vlogo socialnega podjetništva, predvsem z tega vidika. Ministrstvo za gospodarstvo pa bo lahko tudi na drugačen način s spodbujanjem podjetništva razvijala to idejo, da se bojo te cilji potem po zaposlovanju ranljivih skupin lahko lažje in uspešneje realizirali. Jaz sem vesela, da smo v lanskem letu vseeno prvič javna dela usmerili v socialno podjetništvo. Zakaj? Predvsem s ciljem, da bi dosegli večjo trajnost delovnih mest, ki se oblikuje v okviru javnih del. Namreč zgodovina kaže od leta 1993, da javna dela v neprofitnem in nevladnem v tem sektorju dejansko ugasnejo ta delovna mesta večinoma z prenehanjem financiranja. Zato je bil poskus, da z preusmeritvijo tudi v področje socialnega podjetništva, s tem pomagamo socialnim podjetjem, hkrati pa morda dosežemo, da bo do ta delovna mesta bolj trajna. Podatki kažejo na nek način, da smo delovno uspeli, nikakor pa ni situacija taka, da bi bili lahko zadovoljni. Tudi, če pogledamo ta pregled tega razvoja, nam manjka predvsem finančne spodbude za to in predvsem podporno okolje. Ključno pri tem bo, pri tem projektu, ki ga bo vodil državni sekretar, kot je bilo omenjeno, je fokus evropskih sredstev. Evropska sredstva v novi finančni perspektivi nam daje možnosti za razvoj tega, bo pa pomembno sodelovanje vseh akterjev in fokus na usmeritev tiste projekte, ki bodo dali največje rezultate. Verjetno se pa vsi za to mizo strinjamo, da je to potencial za razvoj Slovenije. Mi smo tudi ob vzpostavitvi enega pomembnega novega sistema, to je
zakon oziroma sistem dolgotrajne oskrbe, vidimo, da je možnost ta razvoj, ki odpira številna delovna mesta, peljati tudi preko socialnega podjetništva. In tu bodo nove možnosti razvoja. Preden zaključim samo še par besed o ekonomski demokraciji. Zdaj bom pa rekla, da tako kot je socialno podjetništvo pomembno za stranko, iz katere izhajam, za socialne demokrate, je ekonomska demokracija morda še toliko bolj. Mi se danes soočamo v pomankanju zaupanja med delavstvom in lastniki. In osebno vidim ekonomsko demokracijo kot pomemben dejavnik premeščanja oziroma ustvarjanja zaupanja. Tako da ena naloga, ki je bila obljubljena, pa me še čaka in bo v kratkem realiziranja, je ustanovitev strokovnega sveta za ekonomsko demokracijo kot posvetovalnega telesa ministrice, kjer bomo poskušali združiti tako teoretsko znanje in znanje tudi gospodarstva na tem področju s ciljem, da napravimo neko strategijo in smer razvoja. Bomo pa seveda tudi tesno sodelovali z projektom v okviru kabineta oziroma tem krovni, kjer gre za eno temo, ki nikakor ni samo področje ministrstva za delo, ampak je ključno ta koordinacija. Tako da jaz se veselim in verjamem, da tokrat zmoremo narediti še nadaljni korak v tej smeri, ga pa na podlagi teh treh letnih izkušenj ugotavljam, da samo ob tesnem sodelovanju, tudi bom tako rekla, na vladni strani resorskih politik skupaj z vami lahko stvari premaknemo na bolje. Ampak verjamem, da bomo to tudi storili. Hvala. Hvala, gospa ministrica, za pozdravno besedo. Poprosim še gospoda ministra za gospodarski razvoj in tehnologijo, Zdravka Počivalška. Ja, spoštovani predsednik vlade, ministrica, kolegi iz ministrstev, udeleženci posveta, moram povedati, da so ukrepi na področju socialnega podjetništva do zdaj bili izvajani predvsem v okviru Evropskega socialnega sklada, nekaj malega tudi v okviru projekta razvoja konkurenčnosti Pomurske regije. Čeprav imamo zadružno zakonodajo do zdaj razvito že dolgo časa, pa se zadružništvo na tem področju ni na nek način dodatno razvijalo. Naš cilj na ministrstvu je, da razvijamo oba vidika te gospodarske dejavnosti. Kot ste že slišali, se z letošnjim letom pač socialno podjetništvo seli iz ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti na ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Predvsem z namenom, da se socialno podjetništvo poveže z različnimi razvojnimi programi in spodbudami, ki jih izvaja naše ministrstvo. Pomembno je povedati to, da zdaj v tem času, ko imamo kar precej ogroženih teh socialnih skupin, starejših, mlajših, dolgo brezposelnih in pa ženske, da ima socialno podjetništvo v tem kontekstu pomembno vlogo, vendar pa je namen te selitve na naše ministrstvo v tem, da damo tem dvem panogam tudi večjo poslovno noto, ki je v končni fazi osnovni namen in zadružništva in socialnega podjetništva. Gre samo za to, da je pač potrebno obdržati tudi nek socialni vidik. V zadrugah je pa tako kot v ostalih podjetjih namen ustvarjanja ne dobička za lastnike, ampak ni cilj dobiček, ampak so cilj koristi članov zadrug. Jaz verjamem, da lahko pač socialna podjetja z inovativnimi načini pristopa, kako se angažirajo zasebna vlaganja in zadruge na tem področju na nek način izkažejo tem, da pridemo do neke nove dodane vrednosti in pa predvsem, da pridemo do novih delovnih mest. Mi bomo poskušali razvijati ukrepe socialnega podjetništva za podeželska področja, za zeleno energijo in pa tudi za trajnostni razvoj predvsem. Zdaj, to socialno podjetništvo bo na našem ministrstvu oziroma je umeščeno v
direktorat za regionalni razvoj, ki že ima vzpostavljene mehanizme sodelovanja na vseh nivojih, se pravi na državni, regionalni in pa lokalni, s tem, da verjamem, da bo uspešnost tega podjetništva odvisna predvsem od tega, na kakšen način bomo uspeli vzpostaviti koordinacijo in pa sodelovanje od države preko regije do lokalne ravni. Zdaj, v okviru operativnega programa Evropske kohezijske politike za obdobje nove finančne perspektive 2014-2020 smo predvideli oziroma imamo rezerviranih 10 milijonov evropskih sredstev za nastanek, rast in razvoj socialnih podjetij in zadrug in za krepitev njihovega podpornega okolja. Dodatno pa bomo sredstva za podporo tem vidikom, tem vrstam podjetništva namenili še iz Evropskega socialnega sklada, ki pa bodo predvsem namenjena za mentorstvo teh socialnih podjetij in zadrug in za zaposlovanje ranljivih skupin. Zdaj, krepitev socialnega podjetništva in ustvarjanje novih sinergij bo zahtevalo dobro in koordinirano sodelovanje na vseh treh nivojih, kot sem že prej povedal, med državo, regijo in pa med lokalnimi skupnostmi. Zato vam želim, da v okviru današnjega posveta pridemo do novih idej in pa rešitev. Mi jim bomo prisluhnili in jih tudi v nadaljevanju skupaj z vami udejanili skozi naš program dela. Hvala. Hvala lepa, gospod minister. Kot že rečeno, ima gospod predsednik vlade v nadaljevanju službene obveznosti, zato se bo na tem mestu od nas poslovil. Dovolite mi, da ga pospremim in potem nadaljujemo za posvetom. Zdaj pa lahko nadaljujemo s posvetom. Jaz bi v osnovi povedal, da današnjo razpravo snemamo. Zaradi tega bi vse prosil, ko boste dobili besedo, razen tiste, ki bom napovedal z imenom in priimkom, da se tudi predstavite. Vse bomo po posvetu iz tega tonskega zapisa pripravili tudi magnetogram kot osnova za tudi nadaljno delo. Današnji posvet bo v nadaljevanju trajal najprej do odmora ob 11. uri, kjer bomo najprej predstavili temeljne usmeritve vladnega projekta spodbujanja socialnega podjetništva, zadružništva in ekonomske demokracije. Potem pa se že v enem uvodnem delu seznanili z stališči in predlogi predstavnikov sektorja. Zato bi najprej prosil za besedo magister Nino Kuzov iz Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, da predstavi, kaj smo že do danes v sodelovanju kabineta predsednika vlade, Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, Ministrstva za gospodarstvo in ostalimi ministrstvi domislili. Potem pa nadaljujemo, kot je po programu, z predstavitvijo predstavnikov sektorjev. Izvolite, gospa Nena. Jaz bi vas vse rada najprej lepo pozdravila. Pozdravljam tudi ministre in predstavnika državnega zbora.
upam, da ta listovček, na katerega sem se usedla, nič kaj simboličnega ne pomeni. Ampak v vsakem primeru me je zelo veseli, da ste se zbrali v takem velikem številu, kar pomeni, da bomo dejansko lahko začeli tudi na operativni ravni uveljavljati ta partnerski pristop pri komunikaciji in izgradnji koncepta socialnega podjetništva. Mi smo se lotili tega na, v bistvu od spodaj na vzgor in prišli do točke, pri katerem najprej izgrajujemo projekt socialnega podjetništva kot strateški projekt vlade, ki je spodbujanje razvoja socialnega podjetništva in zadružništva in ekonomske demokracije. Zdaj, o konceptu socialnega podjetništva je bilo danes že nekaj povedan. Seveda je bistveno to, da je podjetniško naravnan, da podjetja še vedno ustvarjajo dobiček, da še vedno iščejo lastne vire financiranja, vendar pa je njihov glavni motiv ustvarjanje v dobrobit družbe in nepovečevanje finančne moči lastnikov podjetij. Osnovna naloga je ta, da bomo krepili koncept socialnega podjetništva oziroma socialno podjetništvo kot sektor, ki podpira ustvarjalnost in inovativnost, razvija inovativne storitve in proizvode in pravzaprav predvsem tiste, ki ustvarjajo družbene inovacije, krepi socialni kapital, ustvarja nova delovna mesta in pač je usmerjen za različne skupine prebivalstva v lokalnih okoljih. Zdaj, da bo mogoče resnični razvoj socialnega podjetništva, zametki so bili v prejšnji finančni perspektivi 2007-2013, sta bila dva razpisa iz naslova Evropskega socialnega sklada, vendar pa, da bi to še ukrepili in se približali praksam in dvigu zaposlenosti, smo s 1.1.2015 prenesli področje socialnega podjetništva na MGRT. Zato, da bo poudarek bolj na podjetništvu in socialni konotaciji le tega. MGRT bo izvajal ukrepe spodbujanja socialnih podjetij na način, da bomo oblikovali celovit oziroma integriran pristop k nastanku, razvoju in rasti socialnih podjetij ter krepitvi podpornega okolja za njihovo delovanje. Ravno včeraj smo obiskali Tkalko, kjer smo videli, da v bistvu kako je pomembno to podporno okolje za delovanje socialnih podjetij in za vse te inovativne pristope, ki jih želijo realizirati na trgu. Zdaj, poleg MGRT bo en del socialnega podjetništva ostal tudi na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, bolj v okviru ukrepov aktivne politike zaposlovanja, ter na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano v okviru socialnega podjetništva na podeželju. Zdaj, ostali ukrepi iz tega, iz naslova tega strateškega projekta so ukrep zadružništva, kot je prej že minister omenil, ki bo pač kot del gospodarske politike z vključenim socialnim učinkom, ter ukrepi ekonomske demokracije. Najprej smo ga zastavili kot horizontalno usmeritev, vendar pa glede na to, da imamo v operativnem programu tematski cilj 11, krepitev administrativne sposobnosti, bo verjetno šla debata kasneje tudi v tej smeri. Zdaj, če samo na kratko preletim osnovne referenčne strateške in programske dokumente, strategijo razvoja Slovenije pripravlja še vedno SVRK, spravo služba vlade za razvoj in kohezijsko politiko. Strategijo razvoja socialnega podjetništva bomo nosilci na MGRT in seveda v sodelovanju s kabinetom predsednika vlade, ministrstvom za delo, družino in socialne zadeve in z vsemi ostalimi partnerji, ker ravno v tem partnerskem konceptu je v bistvu največja moč tega projekta. Ostali dokumenti, ki se vežejo predvsem na sredstva, so partnerski sporazum med Evropsko komisijo in Slovenijo, ki je bil potrjen konec oktobra 31.10.2014.
program razvoja podeželja, ki se, za katerega se pričakuje, da bo potrjen nekje februarja, po mojih informacijah. Operativni program kohezijske politike, ta je bil potrjen 15.12.2014 in pa predvsem za področje socialnih inovacij, strategija pametne specializacije, ki bo pa verjetno dočekala tretji krog usklajevanja. Nekje do marca, mislim, da kakor imamo informacijo, je do marca predviden osnutek dokumenta. Zdaj, predvideni nosilci in aktivnosti. Mi smo ta okvir naredili glede na to, kakšne strateške in programske dokumente že imamo in kako se bodo naloge delile po posameznih nosilcih. Najprej je že začela v bistvu potekati debata o novelaciji zakona o socialnem podjetništvu. Verjetno bo kasneje tudi pogovor na to temo sledil, tako da jaz tukaj ne bi preveč pojasnjevala. Potem drugi korak bo nadgradnja strategije socialnega podjetništva za 2014 oziroma 15-20. To bo v sodelovanju kabineta predsednika vlade in MGRT ter s pristojnimi ministrstvi in seveda partnerji. Potem v naslednjem koraku oziroma hkrati se bo dogajala ta institucionalna ureditev, se pravi redefinicija sveta vlade Republike Slovenije za socialno podjetništvo v smeri utemeljitve strategije ciljnih področij namena ciljev delovanja in iskanja sinergij med posameznimi področji. Potem, kot je že rekel, se gremo lahko naprej na skico, ker bo lažje vidno. Tam imate svet vlade, potem naslednja je operativna projektna skupina, ki bo ustanovljena v okviru kabineta predsednika vlade, vodil jo bo gospod Dej Slapnik in bo v bistvu usklajevala vse segmente pri definiranju politike in izvedbene strukture socialnega podjetništva v okviru 9. strateškega projekta. Ne? Naprej vzpostavili bomo tudi koordinacijsko skupino za opredelitev instrumenta. Zdaj, to je pa čisto na ravni sredstev, ki bodo na razpolago med ministrstvom za delo in pa gospodarstvo. Da bomo v bistvu definirali skupni projekt, integriran projekt za implementacijo socialnega podjetništva. Zakon predvideva tudi vzpostavitev notranje organizacijske enote, kot je minister že povedal, to je bo v bistvu na ravni direktorata za regionalni razvoj, ker bomo mi tudi nosilci evidenc socialnih podjetij in pa odgovorni za izvedbo instrumenta socialnega podjetništva. Zdaj, vsebina je predmet debate, vendar pa smo jo poskušali nekako opredeliti v ukrepu socialnega podjetništva. Zdaj, prvi ukrep, kjer vidite socialno podjetništvo in socialna podjetja, razdeljene na del MDDSZ-ja in MGRT. Predpostavili smo, ali da bo integriran instrument v obliki javnega razpisa, vendar pa v podrobnosti jaz tukaj ne bi zahajala, ker še ni čisto natančno dogovorjeno. Okvirno je pa tako, da bi iz Evropskega socialnega sklada lahko pokrili zaposlovanje ranljivih ciljnih skupin, mentoriranje, usposabljanje in tako naprej. Medtem, ko bi strani MGRT-ja v okviru razpoložljivih sredstev lahko pokrili v bistvu ustanavljanje, rast, razvoj socialnih podjetij in njihovega poslovnega okolja. Zadruge zakonsko je sicer že opredeljeno, vendar pa ni posebnega instrumenta v operativnem programu za evropsko kohezijsko politiko, kar pomeni, da ga bomo horizontalno vključevali v različne instrumente in predvideli zadruge kot upravičence pri izvajanju tega instrumenta.
ekonomska demokracija, predpostavili smo ga kot socialni oziroma kot horizontalni ukrep, nosilec vlada Republike Slovenije, kabinet predsednika vlade in pa pristojna ministrstva. Tako da te elemente bomo ravno tako vključili v vse te instrumente, ki bojo na razpolago. Zdaj, predlog ukrepa socialnega podjetništva, kot smo ga poimenovali na MGRT in ki ga bomo predvideli verjetno tudi v programu izvajanja finančnih spodbud, bo šel v smeri podpore socialnim podjetjem, vzpostavitvi novih poslovnih modelov, spodbujanju partnerstva, zato da bi dosegli večjo in bolj učinkovito uporabo sredstev, znanja in s tem pač dosegli ukrepe za ustvarjanje večje družbene blaginje za tiste ciljne skupine, za katere je ta ukrep namenjen. Kakšen je namen tega ukrepa? Podpora pri ustanovitvi, razvoju in rasti ter podpornemu okolju. S tem, da si želimo doseči tako boljše inovativne proizvode in storitve, na drugi strani boljšo dostopnost do teh inovativnih proizvodov in storitev ali pa dostopnost po nižji ceni, zato da bodo ohranjene, zato da bomo ohranjali družbeno blaginjo vseh slojev ljudi. Kar pomeni, da se bomo trudili usmeriti ukrepe na način, da bomo spodbudili vsa podjetja, da v bistvu z inovativnimi pristopi omogočijo izdelke po nižji ceni, zato da bo dosežena ta družbena blaginja na vseh ravneh družbe. Način izvedbe ukrepa smo predpostavljali z oblikovanjem partnerstev, kar je v bistvu nujno za dosego širših ciljev ter spodbujanjem ustanavljanja rasti razvoja in pa njihovega socialnega okolja. Zdaj, glede na to, kakšne vire financiranja imamo v OPEJU, bi jaz mogoče tukaj samo za ukrep socialnega podjetništva, so nepovratni viri nekje v 40% zagotovljeni v tej indikativni finančni tabeli in pa povratni viri v 60%. Viri financiranja so v glavnem v okviru tematskega cilja 3, se pravi krepitev podjetništva in konkurenčnosti za male in srednje podjetja. Podprli bomo pa verjetno podjetniški cikel in pa podporno okolje, iz socialnega sklada pa verjetno tudi zaposlovanje ranljivih ciljnih skupin, izobraževanje, svetovanje in mentoriranje. Kot sem že povedala, je podpora Unije 10 milijonov, na to gre nacionalno javno financiranje 1,4 milijona in nujno bo zagotavljati tudi nacionalno zasebno financiranje, se pravi, v finančni konstrukciji bo treba zagotoviti en del zasebnih sredstev v višini 2 milijona na ravni celotnega instrumenta. Ne? Skupaj javna sredstva bojo zagotovljena v višini 11,452 milijona. Jaz bi na tej točki končala. Ta predlog je v bistvu predlog, ki se bo še dodelal tudi na podlagi včerajšnjega obiska smo se seznanili z nekaterimi elementi etičnih bank, ki jih bomo sigurno tudi tukaj upoštevali pri opredelitvi povratnih sredstev, ampak ta instrument bo definiran v najkrajšem času. Zdaj implementacija je pa potem odvisna tudi od drugih stvari. Ne. Samo. Hvala lepa. Hvala lepa. Nadaljujemo. Prosim, gospod Dolores Kores, predsednico Strokovnega sveta Slovenskega foruma socialnega podjetništva, da predstavi pobudo sektorja, posredovano predsedniku vlade že konec prejšnjega leta za oblikovanje socialno-podjetniške inicijative Slovenija 2020. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni visoki gostje, lepo pozdravljeni še strani sektora, strani foruma socialnega podjetništva. Kot je že omenil gospod državni sekretar Tadej Slapnik, smo v letu 2014 bili zelo aktivni. Poleg tega, da je v začetku leta Evropska komisija
organizirala eno ogromno konferenco na temo socialnega podjetništva v Strasbourgu. Smo sami organizirali kar nekaj posvetov v sami Sloveniji in vedno znova ugotavljamo, da je morda razkorak med Evropo in Slovenijo precej velik, predvsem v tistem delu, ko govorimo o implementacijah oziroma o tem, kaj si sektor sam želi, da bi se dejansko dogajalo, izvajalo. V oktobru leta 2014 smo na petih dnevih socialne ekonomije, ki jih organizirata še en Slovensko združenje za duševno zdravje in skupnost privatnih zavodov ter v sodelovanju z forumom socialnega podjetništva, pripravili slovensko pobudo za razvoj socialno-podjetniške inicijative. Temeljne, ki je bila Strasbourška deklaracija, pa tudi odzivi samega sektorja, kar se nam zdi še posebej pomembno. Če smo v letu 2011 sprejeli zakon o socialnem podjetništvu, ki je gotovo veliko pripomogel k temu, da se je začelo tudi v našem prostoru na glas govoriti o socialnem podjetništvu, pa zadnje čase ugotavljamo, da morda ta zakon ni prinesel dovolj ali pa tistih učinkov, ki smo si jih vsi želeli. Sprejeto imamo tudi strategijo o razvoju socialnega podjetništva, pa vendar vsi ti dokumenti nekako ne zadostujejo, ne prinašajo tistih rezultatov, ki jih sektor želi in jih tudi nujno potrebuje. Verjamemo pa, ne nazadnje pa sami socialni podjetniki v Sloveniji, namreč socialne podjetnike ne omejujemo zgolj na tiste, ki delujejo v okviru zakona za socialno podjetništvo, ampak gledamo celoten sektor, celotno socialno ekonomijo, vsi, ki delujejo na socialni podjetniški način. Namreč zavedati se moramo, da socialno podjetništvo ni samo ena forma, ni samo zakon, ampak je to način poslovanja. To se mi zdi zelo pomembno in mislim, da je to tudi eden izmed ključnih elementov, na podlagi katerega se bo tudi sam zakon ponovno odpiral oziroma se noveliral. Mi verjamemo, da je socialno-podjetniški model, ne nazadnje smo to tudi dokazali, eden izmed najbolj stabilnih in trajnostno naravnan podjetniški model v 21. stoletju. Soočamo se z novimi družbenimi izzivi. Morda jih danes še ne zaznavamo, gotovo se bo pa vsak izmed nas slej ko prej z njimi srečal in k temu je resnično potrebno pristopiti na inovativen način. Na tak način bomo lahko namreč zagotavljali mirno in stabilno Evropo, tudi mirno in stabilno Slovenijo to bomo lahko zagotovili zgolj, ko se bomo posvetili v bistvu tudi socialni koheziji kot dejanskemu viru skupne blaginje. Naše ideje, naše pobude, ki smo jih v oktobru predali tudi vladi Republike Slovenije, smo nekako strnili v 10 glavnih točk. Mnoge so bile že danes omenjene in vesela sem, da je v bistvu ta pobuda že zaživela, ne nazadnje to dokazuje tudi današnji posvet. Tisto, kaj mi želimo oziroma vidimo, da je nujno potrebno, je gotovo to, da tako državni zbor, ekonomsko-socialni svet, tako vlada in vse ostale organizacije za svojimi strukturami zagotovijo implementacijo ukrepov socialnega podjetništva. Samo zagotavljanje finančnih virov ne bo dovolj. Potrebno bojo resne strukturne spremembe, ki bodo potem omogočile tudi mogoče drugačno črpanje sredstev ali pa čisto sistemske spremembe. Verjamemo, da se morajo politike oblasti tesneje sodelovati z socialnimi podjetji in skupaj ustvarjati ekosistem. Ta ekosistem socialnega podjetništva mora biti seveda prilagojen lokalnim potrebam. Zdaj, kaj je to lokalne potrebe, je seveda stvar debate, vsekakor pa danes je bilo že govora o sodelovanju, to sodelovanje treba nadgraditi v neke družbene učinke. Želimo, da se poveča tudi razumevanje sektorja socialnega podjetništva in omogoči reševanje sodobnih izzivov. Socialno podjetništvo je namreč zelo priljubljena tema, tako v medijih, tako med kolegi, ko se pa zadeve resnično lotimo, ko začnemo delovati na socialno podjetniški način, so stvari popolnoma drugačne, namreč soočamo se s popolnoma drugačnimi izzivi kot morda druga podjetja, kot morda trenutno nevladni sektor. Krepiti in podpreti se mora rast socialnih podjetij in tudi zagotoviti okolje za trajnostno delovanje. Tukaj govorimo predvsem o podpornem okolju za razvoj samih socialnih podjetij. Kar se tiče zakonodaje, vsekakor želimo implementacijo inovativnih
modelov, pa ne samo finančnih, tudi drugih, ki bodo omogočili delovanje socialnih podjetij, pa ne nazadnje tudi dali priložnost vsem prebivalcem naše dežele, da zaživijo človeka dostojno življenje. Razvija naj se celotna paleta ustreznih finančnih instrumentov in posrednikov pri javnih in zasebnih akterjih, ki bodo podpirali socialna podjetja v njihovem celotnem življenjskem ciklu. Aktivno in partnersko sodelovanje deležnikov mora biti na lokalnem, nacionalnem in meddržavnem nivoju. Mislim, da so mednarodne izkušnje izredno dobrodošle, vendar bi želela tukaj opozoriti, da vsega pa le ne moremo samo kopirati, ampak moramo prilagoditi potrebam naše dežele. Okrepiti moramo tudi izmenjavo dobrih praks in znanja med seboj in se tega lotiti tudi na v bistvu zelo sistematičen in strokoven način. Mislimo, da potrebujemo resno raziskovanje in zbiranje statističnih podatkov na področju socialnih podjetij in samega podjetništva, tudi zadružništva in ostalih oblik, ki so bile izpostavljene danes, ker bo le na ta način mogoče tudi izboljšati razumevanje, poznavanje in prepoznavnost tega sektorja. In ne nazadnje moramo spremljati, kakšni so učinki. Mislim, da smo na to vsi malo pozabili, a ne vemo, da socialno podjetje in podjetništvo prinaša izjemne rezultate, ki jih še nekako danes ne znamo ovrednotiti, kadar govorimo pa o družbenih učinkih, jih pa zelo hitro preoblikujemo v ekonomske kazalnike, in to ni edina stvar, ki jih socialna podjetja v bistvu doprinašajo. Verjamemo namreč, da bomo le na ta način lahko dosegli tako ekonomski kot socialni napredek. Socialna podpora v bistvu samemu socialnemu podjetništvu ne gre samo podporo neke novi obliki podjetništva, ampak gre predvsem za podporo državljanom, da bo lahko v bistvu ponovno zaživeli v deželi, ki bo zaupali, da bodo radi živeli tukaj in da bodo v bistvu lahko razvijali svoj inovativni potencial, za katerega vemo, da ga ima vsak izmed nas. Jaz vas vabim, tisti, ki še niste, da tudi samo pobudo podpišete, najdete jo na spletni strani Foruma za socialno podjetništvo. Seveda pa želim, da bi od danes naprej aktivno, dobro in tudi uspešno skupaj delovali. Hvala lepa. Hvala lepa, Kores. Ker nas je čas malo prehitel in ker smo načrtovali tale kratek odmor za izjavo za medije v 5 minut do 11, predlagam, da bi ta odmor kar naredili, ga skrajšali do 5 čez 11, tako da potem nadaljujemo in na ta način pridobimo teh 10 minut, verjamem pa, da potem tudi v ostalih razpravah še preostalih 10, tako da bomo lahko v sklopu drugega dela posveta nadoknadili tale tole časovno razliko. Tako da za 10 minut prekinjam posvet in vas vabim nazaj ob 5 čez 11. Hvala lepa. Socialne zadeve in enake možnosti bo kot do sedaj zelo aktivno na tem področju, tako da vidimo predvsem pomen za zaposlovanje ranljivih skupin. Prav pa je, da stopi v zgodbo v spretje ministrstva pristojno za gospodarski razvoj, ki je socialno podjetništvo in vrsto podjetništvo, ki deluje sicer na drugačnih temanju z drugačnim ciljem, vendar gre za podjetništvo in pa seveda, kolikor bo na področju ministrstva za gospodarstvo lahko tudi večje rezultate v okviru delovanja gospodarskega sistema kot celo predalo. Mi smo naredili, če tako rečem, odpirili to področje s sprejetjem zakona o socialnem podjetništvu, strategije in pa tudi programe ukrepov. Lansko leto smo tudi naredili študijo merjanja družbenih učinkov, kar je pomembno za prepoznavnost socialnega podjetništva. Veliko je bilo narejenega, predvsem pa opozarjamo na to, da je ključno za nadaljne prilike sodelovanja različnih resorjev. In ne upam, s tem smo dobili še nekoga, ki je
tako rečem, prvi bojni vrsti, ob tem pa tudi ministrstvo za kmetijstvo pomemben deležnik, kjer skupaj, predvsem kar se tiče razvoja podeželja, lahko naredimo mnogo več in to sodelovanje je zgledno in upam, da se da se bo nadaljevalo. Pomembno pa je tudi, da je projekt odobriljen v kabinetu predsednika vlade, ker seveda daje tudi to povezovalno vlogo med različnimi resorji. Socialno podjetništvo je podjetništvo, tako kot vsako drugo, tudi mi v našem socializiranju verjamem, da bomo iz te note socialnega podjetništva, ki je bila in je pomembna tudi sedaj, ko se pač potrebno vendar pa moramo razviti to podjetniško noto, ki je tako tudi pri vseh ostalih podjetjih, se pravi, da moramo imeti nek rezultat za razliko od ostalih delničnih družb, pa DOO-ja, vse pač socialna podjetja ukvarjajo in zadruge s koristi svojim članov in verjamem, da bomo v okviru razpoložljivih sredstev za ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, to pa je 10 milijonov evrov za spodbudo za nastanek rasti na svojih teh podjetij, za spodbujanje podpornega okolja tem podjetjem uspešni. Dodatno sredstvo bodo iz Evropskega socialnega sklada, ki bo namenjena predvsem mentorstvu za teh podjetij in pa za reševanje problema zaposlovanja težje zaposljivih ali pa ranljivih kategorij. Verjamem, da bomo na nek način uspešne zgodbe, ki so v Sloveniji že narejene, primer tako na Mariboru, ki smo jo skoraj včeraj prenesli na celo Slovenijo. Verjamem, da zdaj bo znanja, sredstev in volje in entuzijazma, ki se tukaj naredi en pomembni korak naprej. Še ena stvar, ki so pomembna za to, da bomo uspešni v tem področju, to pa je na nek način dobro sodelovanje vseh nivojev države, regije in pa lokalne ravni. Tukaj bi še na ključku jaz dodal, da je dejansko današnji posvet pomeni začetek izvajanja strateškega vladnega projekta spodbujanja razvoja socialnega podjetništva, zadružništva in ekonomske demokracije. Prvi od 10 strateških vladnih projektov, ki je s tem posvetom tudi dejansko šel v operativno fazo. Kaj je tu največji motiv? Delo operativne projektne skupine, poleg opredeljenih ciljev, zagotovo ujeti delež zaposlenih v sektorju socialne ekonomije, ujeti povprečje držav članice Evropske unije. Naj na tem mestu izpostavim okoli 6,5% delovnih mest povprečju, zagotavlja socialna ekonomija v državah članicah Evropske unije. Slovenija je tukaj povsem na repu z 0,7% delovnih mest in vsi ukrepi, vse aktivnosti do leta 2020 bodo usmerjeni k temu, da bi to povprečje do tega leta ujeli. Na ta način nameravamo po eni strani zagotoviti poslovne dejavnosti socialnih podjetij, ki bodo zagotavljale pozitivne družbene učinke in istočasno generirati dostojna in trajnostna delovna mesta. Vprašanje? Jaz bi vas samo še za eno fotografijo, da se zadevajo socialno in v kateri bi te danes razpravljali? Zdaj v tem
socialno podjetništvo ni tako dobro razvito kot v tujini, to se sicer ne strinjam. Pa res, da smo v letu 2011 sprejeli zakon o socialnem podjetništvu, s katerim smo dejansko nekako ločili sektor socialnega podjetništva na novo nastala socialna podjetja in na že obstoječa. In ta vojka že obstoječa socialna podjetja, da na zadnje imamo zadružnost že 140 let v Sloveniji, so nekako izpadla iz te tematike. Zdaj, tisti glavne težave, s katerimi se mi soočamo v vsakodnevnem poslovanju, je dejansko ta, da ta zakon o socialnem podjetništvu bolj omejuje samo delovanje, kot prinaša prednosti. To je ena stvar, druga stvar je ta, da niso neke trajne vzpodbude finančne, pač govorimo na primer o zaposlovanju ranljivih ciljnih skupin, vemo, da ljudje se ne morejo iz meseca v mesec spreminjati, da potrebujejo določen čas, da se lahko ponovno nazaj enakovredno vključijo recimo na trg dela in da pač so pol leta ali pa enomesečni ali pa enoletni projekti absolutno premalo. Potem ni inovativnih finančnih spodbud. To enostavno pomeni, socialna podjetja ne morejo konkurirati za običajne finančne instrumente, ki so na voljo ostalim podjetjem. Na drugi strani tudi ne dobijo nekih kreditov oziroma z bankami dejansko sploh ni mogoče poslovati. Ravno zaradi teh ciljev, ki jih imajo socialna podjetja postavljena, tako pomeni, da nekako je družbeni cilj prioriteta in da je, da ne kopičimo financ, pravi, da nimamo nekega kapitala, s katerim bi lahko seveda potem dali bančne garancije. In kako to spremeniti? Sigurno je to treba bistvene sistemske spremembe sprejeti, predvsem pa je potrebno odpreti možnosti, zakonodajne možnosti, ki bodo omogočile tudi delovanje drugačnih finančnih instrumentov, kar se tiče financ. Potem so tukaj tudi druge zakonodaje. Ni pomembno samo zakon o socialnem podjetništvu, tega je absolutno potrebno spremeniti, ampak potrebno je tudi razmišljati o načinu javnega financiranja, recimo tukaj so zelo pomembna javna naročila. Potem je potrebno razmišljati, na kak način se lotevajo drugih družbenih izzivov, kot so recimo dolgotrajna oskrba in podobno. Ne? Ni samo to, ampak tukaj nastavljajo neki novi družbeni izzivi, ki jih obstoječe strukture enostavno ne morejo reševati. Te je potrebno spremeniti, seveda zato je pa potrebno odpreti možnost debate, razpravljanja in seveda tudi na koncu spremeniti. Drugače obstajajo banke, ki podpirajo prav socialno podjetništvo, pa me zanima, smo v Sloveniji sploh... Oziroma banke so ustanovljene kot v bistvu v obliki zadružnosti in zadrug. Zdaj na Hrvaškem celo v bistvu. Tako, to je zdaj, pač Evropa omogoča tako imenovane etične banke in zadružne banke. To v Sloveniji trenutno recimo ni mogoče, da zakonodaja tega ne dopušča. Ne, lahko sam delička. Potem, kar se tiče ostalih, sem banke pa zanimljala. Jaz mislim, da je ključna težava, ki se predvsem pri financiranju soočamo, je s tem, da moramo se odpreti za nove modele. A ne? Mi se pogosto srečujemo z nekimi zakonskimi ozirami, katere nihče niti ne želi spremljati. A ne? In če se bo začelo, če bo se to neki poskusni modeli, naredili, se bo videlo, da se bo to tudi dalo narediti. Potem so te etične banke, ki bi mogoče tudi rade v Sloveniji odprle svoje poslovalnice, pa jih nekako ne morejo spet zaradi zakonskih vezi. Tukaj se mi zdi, da je ključni pomen to, da se pač odkrat stvari hkrati, pa tudi, da se seveda zagotovi to medsektorsko sodelovanje javnega, zasebnega pa socialno-podjetniškega sektorja. Ne? Ker socialni podjetniki ne bodo imeli nikoli toliko kapitala, da bi lahko zagotavljali neke garancije in podobno, mogoče lahko tukaj gospodarstvo pristopi na pomoč, ne? Oziroma nekako prisostuje, prispeva svoj delež. Ne? Tukaj ne govorimo o družbeno odgovornih podjetjih, ker se to je čisto nek drug sektor, ne? Spet to ni isti način delovanja, ne? A vendar, ne? Da to, da lahko ne vem, tudi neke negativne rešitve iščejo znotraj socialno-podjetniških inicijativ. Ki pa ponuja nekatere rešitve in jaz sem prepričan, da s tem dejanjem danes je to na nek način dobra pot prihodnost. 10 milijonov za financiranje se vam zdi to dovolj? 10 milijonov seveda ni veliko, ne? Ampak na druge strani sem jaz tist, ki vedno trdi, da morajo socialne podjetja tudi na podlagi trga zaslužiti svoj denar. Nekaj je, gotovo bi bilo lahko več, ni dovolj, ampak razumeti pa treba, tudi v socialnem podjetništvu mora trg odigrati svojo. Zakon je v redu, da ga bomo spomenili.
Zakon je zakon, mi smo ljudje prakse, tako da bom rekel tako, ne, zakon je omogočil predvsem to, da smo v Sloveniji začeli v socialnem podjetništvu govoriti, da je to postala pomembna tema, gotovo pa je zakon, ima kar neke priložnosti za izboljšavo, tako da vsak zakon je taka stvar, da se ga spreminja, pomembno pa je, na kakšen način ga spreminjamo. Če ga bojo spet spremenili trije poslanci, ki ne bojo nič vedeli o tem, zato da delajo z tega lasten PR, to ne bo dobro, če ga bomo pa z nekim konsenzom, na eni strani stroke, na druge strani terena in seveda politike skupaj spreminja, pa lahko to pomeni dobre obete za prihodnost. Mene zanima, pogosto se pač srečamo pri problemu financiranja projektov, ali menite, da smo v Sloveniji že zreli za etično banko? Jaz mislim, da etična banka ponuja priložnost, absolutno, in večkrat trdim, da Slovenija ponuja veliko priložnosti za socialne inovacije, tako da jaz bi državo vedno spodbujal, da probamo. Slovenija je idealna kot majhna država za to, da testiramo neke zadeve in jaz bi si večkrat želel, da bi zbrali ta pogum in da bi mi v Evropi prodajali neke zanimive zgodbe, tako da zakaj ne? Hvala. Razumem, da treba pač fluktuacijo zagotavljati, ampak ni pa vzdržno. Gospod Kores, kako v praksi dejansko deluje to socialno podjetništvo pri nas? Pravite, da kar nekaj podjetij izgublja status oziroma se sami odregistrirate. Zakaj? Ja, sam zakon o socialnem podjetništvu dejansko ne prenaša nobenih prednosti za socialna podjetja, prej ovire. Prvo kot prvo pri samem poslovanju imamo veliko administrativnih zadev, veliko je poročanja, veliko obveznosti, ki se jih dejansko zelo težko držimo, saj nimamo nobenih na drugi strani ne finančnih spodbud, hkrati pa od nas zahteva zagotavljanje oziroma sledenje tem tem družbenim ciljem. Zdaj v zakonu je tudi predvideno recimo zaposlovanje ranljivih ciljnih skupin, to je ta tip zaposlovanja, tip B socialnih podjetij in enostavno neka sredstva za te ljudi pa država oziroma noben sklad ne namenja, zato je v bistvu nemogoče zagotavljati zakonske zahteve, kot je, da imaš v socialnem podjetju po enem letu delovanja vse ene ali dva zaposlena. Poleg tega, recimo, sama socialna podjetja se pogosto registrirajo kot socialna podjetja ravno iz tega vidika, ker verjamejo, da bodo s tem, ko delajo neko družbeno koristno aktivnost, neke storitve ponujajo, da jim bo država tudi finančno omogočila ali da delujejo na tem trgu oziroma jih nekako finančno podprla, teh sredstev pa od nikoder ni. In zato se mnoga potem tudi odregistrirajo oziroma jim tudi ministrstvo odvzame status, ker ne izpolnjujejo samih zakonskih pogojev. Prihaja eventualno tudi do nekih zlorab tukaj tega socialnega podjetništva? Jaz sem prepričana, da do zlorab lahko pride, ampak menim, da pač socialno podjetništvo po načelih ne sme dovoliti nekih zlorab, namreč vsak zakon se lahko zlorabi. Vendar je socialno podjetništvo tisto, ki govori o družbeni koristnosti in mora temeljiti na visokih moralnih in etičnih načelih. In mimo tega enostavno ne moramo, mislim, da takšna podjetja, ki bi želela zlorabljati, socialno podjetništvo kot tako mora že sam sektor izločiti, tudi družba in potem šele uradne institucije. Kako bo pravzaprav spremeniti zakon, da bo ustrezal? In prva stvar, ki je gotovo, da se pač omilijo te administrativne zahteve, poročanje, potem ti pogoji, potem recimo tudi zakon o socialnem podjetništvu izloča ostala podjetja, ki delujejo na socialno-podjetniški način. Recimo, poznamo zadruge, ki so že 140 let, mogoče se res ne ukvarjajo z socialnimi problemi, mogoče so res bolj trgovinsko pa tudi kmetijsko usmerjene, vendar moramo tudi videti, da v Sloveniji pač to socialno politiko zelo pokriva javni sektor. Ne? Na drugi strani imamo recimo invalidska podjetja in zaposlitvene centre, ki delujejo po socialno-podjetniških načinih. Zadnje čase se veliko govori tudi o zlorabljanju teh v invalidskih podjetjih, vendar mislim, da moramo biti tukaj zelo kritični in ja, zlorabe kaznovati, vemo pa, da sam sistem za poslovanje invalidov zelo dobro funkcionira v Sloveniji. Hvala. Svadeški vprašanj? Smo odmeli.